Novi župan pričakuje tvorno sodelovanje z novim sklicem občinskega sveta. Pričakujem delo v smeri nadaljnega razvoja in pa razvijanja naše mestne občine. Pričakujem soglasja pri pomembnejših strateških odločitev in pa predvsem reševanje težav, ki bodo nastale, vsekakor bodo nastale, z nekim konsenzom, z nekim razumevajočim se pogovorom in pa sodelovanjem. Nekaj nasvetov mu je podal tudi dosedanji župan Stanko. Priporočil bi seveda eno strpno politiko, politiko združevanja, ne razdruževanja in seveda upoštevanja žel vseh občanov, tako kot je tudi pri zaprisegi povedal. Velika pričakovanja imajo tudi stari in novi svetniki. Jaz mislim, da so pričakovanja realno zdajle večja, višja kot v prejšnjem mandatu. Tudi zaradi precej spremenjene politične slike oziroma sestave. Predvsem se veselimo tega vstopa v lokalno politiko, kjer vemo, da lahko z pogovorom, spoštljivim odnosom in z poslušanjem naših krajanov naredimo določene spremembe. Seveda so pričakovanja, da bomo dobro sodelovali vsi skupaj, da bomo delali še naprej, da bo mestna občina rasla, tako kot sem imel tudi zastavljeno, ko sem bil kandidat za župana. Moja pričakovanja od današnjega sklica in tudi od ustanovitve tega novega občinskega sveta so predvsem ta, da bomo skupno podpirali dobre projekte in se zavzemali predvsem za dobro naše mestne občine Krško. Na ustanovni seji so tako poleg novega župana potrdili 6 svetnikov Gibanja Svoboda, po 5 SDS in SLS, po 4 liste Dušana Šiška, Energično za Krško in liste Modra smer, 2 iz vrst SD in po 1 iz vrst Desusa, NSI, obrtno-podjetniške liste ter predstavnika romske skupnosti.